Z nami je danes Simon Teko, ki je pravzaprav pri 20-ih, 22-ih letih, 25-ih ne, zapustil Čile kot študent, je bil vpleten v dogajanja in je potem tukaj našo novo domovino. Kje bova začela s tem filmom? To je en lep, težek dokumentarni film, ki ima vse, kar mora dober dokumentarni film imeti. Ima močno zgodbo, je narejen gladko, tekoče, z avtorskim pristopom, naracija, ki se razvija do tega vrha pred koncem. In nosi ta čustveni naboj, ne, ki je potreben, da se nas stvar dotakne. A bova začela s to formo, da se bomo potem bolj vsebini posvetili. Kako ste vi, kot človek, ki je to pravzaprav bliže doživljal, kako ste vi ta film sprejeli? Ja, prvo kot vsega se pravi čujem sa moje slovenščini, malo o tem del moje frustracije časi, da... To je zelo lepa slovenščina. Hvala. Vsejeno pač, kako človek se pravi doživi take filme, nekdo, ki je živel v tistem času, ki je postal, ki je mogel biti ven zaradi to, ker se je dogajalo kasneje, pač je pretresljivo na neki način. Predvsem zaradi način tudi, kako je pokazal te kadri, te slike, vse to, ki je posnač, ki je del tebe, ker konc konco tam, kjer si socializiral, tam pripadaš na neki način. Živiš nekje druge, več kot 40 let, sem imel 21 let, ko sem šel iz Čila, 73. leta, decembra 73. leta, 30. decembra. Pravzaprav se se najdel v Italiju, ki si šel ven pač na tak način s tisto, ki si imel oblečeno, dobesedno. In od tam naprej je bila neka aventura, nisi vedel kako in kaj, kje boš končal in tako dalje. Jaz mislim, da te ljudi, ki so tudi učili, so imeli manj srečo kot jaz, ki sem lahko na neki način šel iz države. Tudi se je dogajalo nekaj taska, nekateri pač so preživeli, nekateri pa ne, ampak od, se pravi, 11. septembra 73. leta je bilo neznano, kako in na kateri način boš živel ali preživel ali karkoli. In z tega stališča, se pravi, film je pretresljivo. Namen je enostavno ustvarjati zgodovinski spomin. Ne zgodovina, zgodovina je taka, ga pišejo strokovnjaki, ampak zgodovinski spomin med ljudmi. To je ta vloga, ki ima ta film in celotni opus. Ja, ta film je narejen s strastjo, ne? Pa tudi bom uporabila besedo maščevanje, čeprav ne maram te besede, ampak se mi zdi, da je to ustvarjanje zgodovinskega spomina edino resnično možno kazen za take zločine. Ja, na neki način je kazen, ampak zgodovinski spomin, se pravi kolektivni spomin, je pravica. In mislim, da mora spadati to med človekove pravice. Ukiniti ta zgodovinski spomin preko rasne posege, kot je delal vojska, vojaki in vse te, bi rekel, kasta ali razred ali elita, čilska elita, ekonomska elita, ki dejansko je bila ozadaj za ta državni udar, je zločin. Ja, kot je bilo potem zločin kulturni molk, ki je nastalo po 16 let, ki so vladali in kasneje, praktično do leta 2000. Celotna kinematografija v Čilu se je začela ukvarjati s tem. So ne samo Patricio Guzman, so več avtori, ki poskusajo na neki način oživeti in se boriti proti amnesija, da
bi rekel, po ene strani kulturno, po druge strani skodovinsko, ali da ne moreš izraziti okoli sebe to, kar si živel, ker se pravi, skodovinski spomin je v tem ta spomin, ki ima vsak od nas in ki potem se šteje skupaj se spomini, ki imajo vse ostale ljudi in je nekaj živega. Ja. To diktatura in Pinochet in vse ostalo, ki je bilo sistematično narejeno, bi rekel, skoraj znanstveno, je poskusalo, so poskusali prekiniti. Ja. Zdaj, tukaj je cela vrsta dogajanje, ki so hoteli prekriti, ali ki enostavno cela generacija ne ve, kaj se je dogajalo. Ena migracija, se pravi, okoli 400 ali pol milijona čilencev, ki so šli ven kot beguncev, 2 milijona pravijo vse skupaj zaradi ekonomske in vse ostalo migracijo, ki mnogi od nas so prišli v Evropi, zato ker okoli Latinsko Amerike nismo mogli priti. Enostavno ni bilo kontakt med temi nove generacije in stare generacije. In tukaj imamo praktično 5 generacijskih režiserjev, ja, tisti, ki so že delali, ko je bilo državni udar, tisti, ki so prišli kasneje, tisti, ki so rodili kasneje, kot Larrain, ki je zelo znan režiser, ki je bilo rojen 76. leta in je mogel odkrivati za nasaj, kaj se je dogajalo, zakaj je prišlo državni udar in kaj je bilo, kaj je ta drugi svet, ki so hoteli ustvarjati te norci, bi rekel jaz, ki 70. leta so prevzeli oblast na Čilu. Ampak Guzman, pravzaprav genialno v tem filmu je ta povezava s preteklostjo, ne, s usodo staroselcev. Če sem jaz prav nekje prebrala, je samo še 3% Čilencev pravzaprav krvno povezanih s staroselci. Ali pa malo, no? Jaz mislim, da Čilenci so bolj povezani, se pravi, povezani v tem smislu. 3% so staroselci. Zdaj, mešano je presej, bi rekel, na neki način. No? Drugačen je kot vse ostalo. Problem je v tem, da ko so prišli Španci, enostavno so uničili. Se je začel ta genocid na staroselci. In tukaj ogromno tem se ne pozna. Genocid proti Mapuches, naprimer. Naprimer, v Argentini so konca 19. stoletje ubili na taki način, ko se je pokazano v tem filmu, okoli 3 milijona ljudi. Nihče ne govori o tem. General, ki je vodil ta masaker proti družine in vse ostalo, je heroj v Argentini. Je bil predsednik država zelo. V Čilu, naprimer, te Indijanci se upirajo, ali nekateri pravijo, da ne smemo govoriti Indijanci, vsi se oni sami savo se imenujejo Indijanci ali staroselci, se borijo danes. Ravno na teh delih, v jugu Čilu, kjer sem jaz tudi rojen, se borijo s tem, da dobijo nasaj svoje zemlje, ker so pač populacija, ki živi zelo vezan na svoje okolje in živi pravzaprav iz tega. Se ne ve, naprimer, časopisi ne govorijo, da pred 4, 5 leti ali 7 leti nasaj, mislim, ja, praktično 10 let nasaj, ko sem bil v teh krajih, sem delal nekaj reportaži kot novinar, pa neki pisatelj mi je rekel, svet ne ve, da tukaj je, so indijanski dani umirali od lakota, zato ker so jih vseli kolonisti, se pravi, te, ki so kolonizirali, kmeti, belci, ki so vseli te področje, ali te velikih podjetij, ki delajo, ki se kvarjajo z plantaži, gozdovi in celulozo danes, so enostavno vseli zemlja in nimajo o čem živeti, kaj delati. In se ne morejo vključiti tudi v okolice, ki je beli človek ustvarjal. V tem hočem poudariti ena zadeva, zato ker ena zadeva, ki je dosti razširjena in tudi med levica o tem, da se govori, da imperializem, da kaj se vem, da Španci in vse to, so že 500 let tlačijo pravzaprav te latinsko-ameriške kulture. Dejansko indijanska kultura, staroselci in vse ostalo, karkoli je bilo, ali
tisti, ki so preživeli, so preživeli znotraj zahodno kulturo. Karkoli so bili te indijanci, večinoma to je so umrli. Družbe, ki so nastali, so družbe, ki je nastalo po prihodu Špancov. Karkoli se nasaji je arheologija, selo obleki, ko vidite, naprimer, v Boliviji, ki je najbolj značilno, naprimer, v Boliviji ženske in druge, ki imajo te krilje, te klobuke in svoje te tipične način se oblašiti, ampak to je folklora, to je način oblečenja, ki so imeli določene otoke v Španci. Beli obleki, ki imajo Meksikani, to so dali gor duhovniki, da so identificirali kot indijanci, kot tisti, ki je delal, tisti tlačan, kmet, ki je mogo delal. Ja. Se pravi, to, ki si je delal v Latinsko Ameriko, ta genocid, učilo in vse ostalo, je strašansko in se ne pozna. Ja. In te družbe so naredili vse mogoče, da so pokazali drugačne zgodovine. Zgodovina je od tisti, ki je zmagal. In seveda, zahodna kultura, ko je prišla, je bila močnejša iz več stališč. No. Te fotografije, ki so uporabljene, ne, to je iz začetka 20. stoletja. Ne? To je, mislim, da je en avstrijski fotograf ne, naredil te fotografije. Martin Guzende. Te fotografije, ne vem, so neki muzej, zdaj ne vem točno, ali na Poljskem, mislim, da v neki muzej na Poljskem ali celo na Bulgariji, ne vem, so. Niti učilo niso poznali te fotografije, dokdaj niso naredili ta muzej za človekove pravice, ki je v Santiago. Do takrat praktično niso imeli informacije o tega. In celo, se pravi, ljudi, navadni ljudi, čilenci, ne vejo za te svoje prednike. Prednike, ja. Ja. Kakšno vprašanje mogoče, ali pa kakšen vtis v filmu, preden gremo naprej. Ja, je bil, samo tukaj je neko težavo, pravzaprav s večinoma te filme, dokumentarci in drugi, ki govorijo, imajo težave. Večinoma teh kinematografskih hiše, distributeri in drugo, so ameriški in distribuirajo samo ameriški filme. No? In tudi televizija se je upirala. In celo teh dokumentarcev, nekateri od teh je na koncu, zaradi javni pritisk, so jih predvajali, ampak po polnočjo. Tako poznamo. Da, ker Patricio Guzman je ustvaril skupaj s tremi, je začel je zelo hitro, se pravi, po tem, ki on je snemal celotni proces, pravzaprav 71. do 73. on je snemal, skozi je snemal in ta material je dosego, se pravi, je lahko prinesel ven preko švedsko ambasado, ki sem bil jaz tudi, kot, se pravi, sem zatekel te ambasade, na isti, ki je bil on potem kasneje. In ta material je sestavil potem na švedskem tri, se pravi, na trilogija, tri različne deli te filme, ki je izredno dolg, tudi so ga predvajali, tukaj mislim pred letami, kjer pokaže, kako je potekal vse proces od 70. do 73. leta, se pravi vse o mandat, ki je imel Allende. Ampak ni mogel to prikazati v Čilu. Pred par let nasaj je dosegel, da neki srednje šole so lahko predvajali to. In na koncu on sam je razlagal, mislim, da tukaj sadnič, ko smo predvajali in smo imeli intervju tukaj v Kino Dvor, s njim je to, razlagal to štorijo, kaj se mu je dogajalo, anekdoto, se pravi, ko je predvajal eno od teh delih, se pravi, eno od teh trilogijo, učenci na koncu filma so bili vsi tiho. I on je mislilo enostavno, da je ga lomil, rekel, Bog ve, kaj se bodo mislili, kaj se so mislili, zato ker tišina je bilo in nišče ni rekel. Ko so prižgali luči, so videli, da vsi te učenci se so jokali. Ja. Ker diktatura je delala, se pravi, učilo se je usvarjalo to, kaj je bilo imenovano
nacionalna varnost, doktrina nacionalna varnost, ki je že nastala recimo od časa, ko so kolonije se borili proti evropskih osvajanjih in način, kako so, se pravi, v 50 letih se je razvijo to, Vietnam, kasneje Alžirija in tako dalje. In to so bili na francoski deli, kjer so ustvarjali, se pravi, ideološki način, kako se pravi, zagovarjati dejstvo, da vojska prevzame oblast proti komunizem in tudi kako mučiti in dobiti informacije od ljudi. Francozi so bili strokovnjaki za to. In cela metodologija so pripeljali v Argentina prej, kjer v Argentina se je dogajalo s tem, da so vrgli ljudi iz morja, v morju, se je začelo dejansko tam. Tam so ubili od 76. leta do 83. 84. okoli 30 tisoč ljudi. Učili so bilo mnogo manj. Če sicer tukaj nočem reči, da ki je bil najhujši, ampak celotni način, kako so delali, je bilo usvarjan vse strani potem američani iz Argentina. Se pravi, francoski generali so učili, kako to treba delati z argentinski oficiri. Potem isti generali, argentinski in francosi, so učili američani. To je bilo v 60 letih. In v konec 60, začetka 70 letih, v vojaški šole, ki so imeli v Paname, ki je bilo znano, ker vse te generali, ki potem so delali te državne udari, so pripravljali dejansko v Panami, so imeli vaje, ampak z živih biti. Te vojaki so se pravi mučili, se učili mučiti v ljudi, ki so prearetirali v raznih državi, pač način, kako so to izpeljali naprej. Ja, krutost je bilo neverjetna. No. To je to. No. To je del trilogije pravzaprav. Ne? Prvi film je bil Nostalgija po svobodi, ne? Ja, po svetlobi. Po svetlobi. In drugo je bil ta Biserni gum. Biserni gum. Tretje bo o Andesu, se pravi Hribovje, ta andijski Andi. Andi, ja, hribovski del, kjer pa dogaja se nekaj zanimivega. V Čilu imamo ogromne količine morje. Tam v filmu govori 4000 kilometrov obale, dejansko gre za 6400, yeah. Ja, za otoki in vse ostalo. Imamo ta hriboviti del, kjer je ogromen, se pravi, so mnogo širše, večje in mogoče mnogo od vas pozna ta andijski del. Je slovenski alpinisti, ne? Ja, slovenski alpinisti, tudi določene hribovje imajo slovenski ime. In ne poznamo, in Čilenci živijo tam v sredina. Čilenci nima stike s morje, se pravi zelo malo, in z hribovitih del. Tudi severni del nismo najbolj. To me je zelo presenetilo v filmu, ne, ravno to, da ta ločenost čilenskega razmišljanja od razmišljanja nekih ljudstev, ki živijo ob morju, ne, ta drugačnost, ker niso navezani na ocean tako zelo. To je, ne vem, to je fenomen, ne? Fenomen, dejansko, no. Ta pas zemlje, kjer živijo, je pravzaprav zelo ozek, to je nekaj 100 kilometrov, ne? Jaz se razlagam to, da morje, če se rečemo pacifični oceana, je izredno močan, se pravi, izredno agresivno, izredno nevaren. Ja. In potem Andes, se pravi, ta hriboviti del tudi je izredno nevaren, visok, širok, izredno širok. Otok, ne? Otok pravi ja. V filmu, da je Čile, ne? Neke vrste. Neke vrste otok, zaradi tega, ker je popolnoma izoliran od vse ostalo. Zelo težko prideš notri preko Andesu ali karkoli. Mi imamo tukaj meje, ki gremo 1, 2, 3 na drugih države, tam pa zaradi razdalje in zaradi same naravne prepreke ne moreš kar tako kamorkoli. In je, zaradi tega tudi Čile je kulturno drugačno, se pravi, od vse ostali države v Latinsko Ameriki. Drugačno se obnaša
drugačen način ima, zaradi tega, ker je bil skozi stoletje izoliran od vseh ostalih pravzaprav, no, države, ostale države. No. Mi smo pravzaprav o Čilu govorili v tem abonmaju pred nekaj leti, ko smo predvajali film No. Se spominjate tega filma? V bistvu takrat, ko je, ali, ko je Pinochet ponudil možnost volitev. Ne? In takrat pravzaprav smo nekako odkrivali te stvari, ki so manj znane. Ne? In tudi vlogo, pravzaprav to zaroto molka, ki jo je oblast vzpostavila, ne? Molk o stvarih, ki so se v resnici dogajale. Ta strah v ljudeh je bil tako močan, da so pravzaprav sprejeli eno konvencijo, da o tem ne bodo govorili. Tudi tisti, ki niso bili upleteni, pa so vedeli za stvari. Ne? Ja, sedaj je bilo tako. Se pravi, ko sem govoril o ta doktrina nacionalna varnost, enostavno je bilo v tem, da se militarizira celotno državo. Vse institucije in tudi podjetje. In vsak, ki bi bil sumljiv, da nasprotuje oblast, je nevaren in se ga eliminira. Dobesedno. Ja. In tukaj seveda vsak je pasil nase, da ne bi govoril, da tudi ni govoril svoje sinovi in te nove generacije, te nove ljudi, ni govoril dejansko, kaj se je dogajalo. Tudi če je govoril, ni mogel vse podatke, ker mediji tudi niso nič o tem poročali, se pravi, je bilo popolnoma kontrolirani se strani vojska. Vojska je v tem, da kao o tem se ne govori, ne bi vedeli, kaj se dejansko dogajalo. Poleg tega celotna generacija elita, kulturna elita, je šla ven. Ja? Ogromno se je dogajalo v tisti od 70. do 73. leta, ko je bil Allende, se pravi, iz kulturnega, iz političnega in ekonomskega vidika, se je ogromno dogajalo, zaradi tega, ker po ene strani si odkrijo, kaj je Amerika. Mi, če nekaj drugega, mi v Latinsko Amerika, danes govorimo Latinsko Amerike, ampak včasih, ko jaz sem bil v šolo in vsega, jaz sem govoril, jaz sem Američan. Jaz nisem latinoamerikan. Mi smo govorili o Ameriki. Ja? Ker Amerika je kontinent, je smela se je govorilo. Dokdaj Francozi so začeli s to Latinsko Amerika in vse ostalo. No? Ki so delali drugače, ne da se bi hoteli postaviti kot to, ki danes imenujemo Amerika, če ne enostavno, ker je vse o kontinent nekdaska, ta identifikacija, ki je. No? Zdaj, celotni del so poskusali prekriti in da nastane določeno amnesijo. Znotraj ta represija je bila usmerjena na tem delu. Je bil strah, je bila amnesija, so bili en kup elementi, ki niso omogočali, da nove generacije bi vedeli več o tem. Tudi, naprimer, če govorimo, kaj v Sloveniji, kaj je prišlo v Evropi. Mi, ki smo bili begunci, smo imeli svoje organizacije do 80 let, ki smo vse pomagali, pravzaprav, ko je prišlo, ki pokaže vse to, kar pokaže ta film, ne. Vse te organizacije, ki so delovali proti Pinochetu, vse so delovali s tem, da so, mi smo jih pomagali od zunaj, kolikor si je dalo z denarjem, z razne akcije in razne zadeve. V Sloveniji je bilo mnogo manj tega. Jaz sem določene zadeve poskusal, se pravi, znotraj Jugoslavije je bilo malo drugačne, ker iz Beograda se je pomagalo. V Sloveniji je bilo iz kulturnega vidika in vse ostalo malo, se pravi, bolj omejen. Sem poskusal, na primer, pripeljati osebno določene skupine, glasbene skupine in drugi, ki so delali v Zahodni Evropi. In ni bilo posluha za to, no? Moram to povedati. Slovenija odkriva Čile, pravzaprav v zadnjem času z tega filma in vse ostalo. V Zahodna Evropa je prisoten skos. Mm-hmm. Ja? In na dveh ravneh pravzaprav. Francija, na primer, Francija uradno se je borila za človekove pravice v Čilu. Je delala na kulturnem področju, je hotela pomagati, ne vem, kup zadeve so delali za
da ponovno se spostavi demokracijo. Po drugi strani so bili oni tisti, ki so instruirali in pomagali vojaki in vse ostalo, kako mučiti, kako ubiti ljudi, kako slediti ljudi zunaj Čila, ker represija ni bila samo v Čilu, če ne tudi zunaj. Ja. Minister za zunanje zadeve v času Allende so ga ubili v ZDA z bombo. Bivši poveljnik vojske v Čilu so ga ubili v Argentino z ženo. Podpredsednik držav, krščanski demokrat, v času krščanske demokratska oblast, ki je bila med 64. do 70. leta v Čilu, Leighton, so ga, je bil invalid, potem so mu dali bombo v Rimu. Tukaj v Jugoslaviji in tudi v Ljubljani smo imeli skrit določene ljudi, ki so v tistem času so, se pravi, je bilo nevarno, da jih ubijo zunaj. No? Človek, ki je sedel s mano, ko sem šel s letalom, je bilo to vesela štorija, ki je šel iz Čila takrat, decembra 1973, smo sedeli skupaj na letalu, je bil on sociolog iz Belgije. Par let kasneje so ga ubili v Bruslju. Se pravi, ta tajna služba, ki imel Pinochet in vse ostale države tudi, Argentina, Uruguay, Paraguay, ki so bili diktature, tudi Brazil, so dolgo delovali, do 80. leta so praktično delovali. In to so veli Američani in tudi evropske tajne službe so veli za to. Ja. Kako ste pa vi takrat kot študent občutili delovanje CIA v Čilu? Ne, CIA je bila zelo upletena v ta udar. Oni so delali, ja, oni so delali, so organizirali določene skupine, vojaške, paravojaške skupine, Patria Libertad, je domovina in svoboda, ki to bila ena skupina, paravojaška skupina. No. Potem so delovali znotraj levičarske stranke, da so povirali informacije, kdo so te, ki vodijo, na kateri način so sestavljene te stranke in seveda instruirali predvsem teh desničari, kako delovati in na kateri način delati proti Allendovo vlado. Enostavno, na kateri način bojkotirati ali uničiti celotni proces. Vloga sindikatov takrat? So bili zelo pomembni, predvsem, kar je bilo za, bi rekel, se je začel neki proces nacionalizacije, in prevzet tudi določene podjetje, kar je bilo neko samopravljanje, so začeli ne povsod. Ker morate vedeti, čilsko revolucijo, recimo, ne vem kako bi lahko govorili, mi smo govorili revolucijo v svobode. Se ni spremenila ustava, nismo hoteli spremeniti državne strukture, ker je bilo, nismo hoteli provocirati tudi vojsko. Smo mislili, da je znotraj sama, bi rekel, mešanska demokracija se vidalo, to je bilo Allendov projekt, se vidalo spremeniti in postaviti neko bolj socialno državo z določene elemente, ki so bili socialistični, ampak ki niso bili isti, ko so imeli Sovjetska zveza ali Jugoslavija, ki sta bila sta dva referenca v tem času. Žametna revolucija, ne? Ja, na neki način, ja. Ja, ampak, ker smo vele, mnogo členci so delovali in so postavili zelo dobro rusko revolucijo, ruski sistem. Ja? In tukaj je bila razlika tudi med stranke. Komunisti, na primer, ki so bili na stran Rusija, niso bili za to, da v Čilu bi naredili te spremembe, ker pa še svet se je razdelil na tisti del, ki je spadal pod ameriški in tisti, ki je spadal pod Sovjetske zveze. Uh-huh. Ja? In tukaj je bilo presej problemi, sredi tega, ker v začetka, ko Allende je začel vse te reforme, nacionalizirati surovine in vse ostalo, ki so bili pod ameriškim kontrolom, in Amerika je reagirala s tem, da je blokirala, Rusija in Sovjetska zveza ni nas pomagala. Socialistični svet ni pomagal Čilu. Kuba je kolikor toliko je poskusala pomagati, ampak od ostali smo ostali brez ekonomske pomoči, so nas blokirali vse kredite, nismo mogli kupovati zdravile ali karkoli zunaj, se pravi, je bilo, in še ni hotel nam prodati,
V določenem trenutku smo vedeli, da zadeva gre zelo hudo, so bili določene skupine, ki so hoteli se obročiti in se pripravljati za neki spopad. Seveda, nihče ni hotel nas prodati orožje, niti socialistični ali drugi, kar bi govorili, nihče ni hotel pomagati. Ja, v tem času. Potem, ko greš kot begunc in prideš v teh državah in naenkrat se najdeš v določeni tovariš ali karkoli, ki pravi, kako to, da ste zvežali in vežali v Evropi in se niste borili tam. S čim? S čim? In v tako državo, kjer je dolgo, kjer logistično in vse ostalo je skoraj nemogoče. Ja? Jugoslavija v tistem času je sprejela 12 beguncev, ampak se to, ker Le Monde, eno sada, ki se ne pozna, Le Monde je napadil Jugoslavijo, ker Italijani so, Italija, na primer, je sprejela ne vem koliko tisoč, Francija ne vem koliko tisoč in tako dalje, te Čilenso, Jugoslavija ni sprejela novene. In potem je bila polemika med politika, časopis politika iz Beograda in Le Monde. In takrat se so odločili, da pripeljajo 12 študente. Mm. Ja sem bil eden od teh najmlajših in ki na koncu edin, ki je ostal iz tiste skupine, ki je bila edina skupina tudi, ki je prišla. No. Čile danes? Čile danes poskusa na neki način priti nazaj. Glejte, je zelo, bi rekel, zelo živ iz kulturnega in vseh teh vidikov. Se poskusa predvsem otresti neoliberalnega sistema. Morate vedeti, da neoliberalni sistem prvi, ki je bil apliciran na svetu, je bil Čilo preko te Chicago Voice, potem je bilo Anglije, potem pa ZDA in vse ostalo. In sistem je ustvarjal neko družbo, ki je, se pravi, izredno težko gre naprej. Izredno težko se razvije zaradi tega, ker največji problem, ki smo imeli prej, imamo še hujše danes, je ta razlika, bi rekel, teh ekstremni bogate ljudi in revni ljudi. To je tisto, ki je največje in najhujše. E zdaj se borijo proti teh razlikov in, naprimer, ponovno podržavljati šole, zdravstvo, so vse šole privatne. So vse privatne. In tukaj je element, ki, ko sprožiš tak proces, enostavno je izredno težko nasaj. Privatni fonde za pokojnine, ja? Ker koliko se ne slišal sanješ neko slovensko delegacijo, je še ogledati, kako delujejo te fonde in so navdušeni. Ampak problem je v tem, da danes v Čilu, sanjiš je bilo milijon ljudi zunaj na cesto, zato ker niso bili levičari, so bili vseh politične orientacije ali karkoli. Zato ker te privatni fonde, enostavno, tam, ki bi mogli imeti pensije, recimo 800 evrov, imajo 300, 200. In država pač ima taki zakon, so sprejeli taki zakon, da človek rabi toliko in toliko se živeti in če ne mora skrbeti država za ta razliko. In noveno teh privatnih fondov, če si plačal ogromno, ne doseže tisti minimalni dohodek, ki mora imeti vsak človek. In mora država to delati. Ugotovili so, da stroške te pokojninske fonde, stroške za te privatnih fonde, je okoli od 12 do 15 odstotkov. Državne je 2 odstotka. Seveda, privatni ima menedžer in vse ostalo ima par milijonov plačo letno. Ja. Potem zdravstvo. Če nimaš denarja, pa nimaš kaj. Ja. Šolo. Šole, na primer, zdaj študenti in to srednji šolci, že leta in leta se borijo s tem, da ponovno država preusame šolstvo. Ker imaš privatnega sistem in državnega, ampak državnega pripada občine. In občine nimajo denarja, da bi imeli bolj kvalitetno izobraževanje. Šolstvo propada na tem. Ali imaš denarja, lahko greš na faks, če ne pa ne moreš. In jaz vem, da prijatelji, ki sem pred letami obiskal, pa pravijo, delam za to, da spravim 150 tisoč evrov, da moj sin lahko pride saj do četrtega letnika, da končuje faks.
Ali dobiš kredit, država te kreditira, da lahko greš v šolo, ampak boš plačal toliko in toliko let, 25 let, tako kot imajo američani, ampak 6% letna obrestna mera, kar je grozljivo. In tako dalje. Vse, znotraj tega je ogromno teh gibanj, ki poskusajo, naprimer, obrniti celotna zadeva in spraviti univerze tudi pod kontrolo in vse, se pravi, državne univerze, ker je neka druga zadeva se je pokazala. Se privatizacije so zginili vse raziskave, prevsem na osnovni nivoju, basične raziskave in vse so zginili. Profesori na faks postanejo proletarci dovesedno, se pravi delavec, ki pa gre, uči, gre na saj in nima kaj raziskati ali karkoli. No? Ampak se bojim, da se boste vi počasi počutili domače, kvazi, tukaj v Sloveniji, domače. Res, kako opazujete recimo dogajanje pri nas? Uspešnost na štipendiranje, ja. Razne politike. Kako s to distanco gledate? Ne, gledajte, po 40 let, ki nekdo živijo nekje, jaz sem prišel celo mlad, dejansko ne moreš reči, da si tujc. Meni je težko včasih, da ne govorim mi v Sloveniji. Ja? Celo sem bil v Čilu in po dveh mesecev se neko paš grem nasaj, grem domov. Ker moji prijatelji, moji ljudje so tukaj, tam se je spremenilo. Do 80 leti sem bil zelo vesen, ampak si, vseeno si zunaj. Tam teče življenje, teče na drugi način. Ja? In če jesi tukaj, včasih poskusaš nekako delati in opozoriti, dosti krat ti reče, ne dela to, ne dela drugo, ne vem, zato ker veš, kaj se je dogajalo tam. Ampak tako kot Čilenci, odnos, ki imajo do Indijanci, včasih Evropejci imajo do Čilenci, no, na neki način, ja? Ker Evropa se počuti ne vem kaj, do ostale in na taki način. Dosti krat ne verjamejo, da ker to je zahodni svet. Latinska Amerika, imenovana Latinska Amerika, je zahodni svet. Ja? Nikarkoli. Z vsemi svoje težavami, neumnost, diktature in karkoli. Je zahodni svet. Ostalo, dobesedno je na taki način. Dosti krat sem videl, na primer, šege ali navade, ki imajo, ki so drugačne od evropske. Potem greš gledat in raziskat te šege, ki so v Latinsko Ameriko, v Meksiko, v Peruju, zelo v Čilo, ampak vidiš, da so bili navade v srednjem veku v Evropi, ki v Evropi so zginjali, ampak so ostali tam. In tukaj se je ustvarjala neka razlika, ja? Kao kulturna, ne, temelji so isti, samo da tukaj so šli naprej, tam pa to je ostal kot del folklora. Ja? Ne vem, jaz zdaj ne moram reči, je 64 let, ne more reči, da, kaj svem, da se ne smere Čilenc. Nekdo, ki je živel toliko in toliko let tukaj, težko se bi rekel, da je tujec. No? Potem imam familija, sin in vse ostalo, ki so Slovenci, ne more reči, da Čilenc, ki pač poznajo Čilo, ampak nimajo nič z njihovo kulturo, njihov način življenja. No? Spomin. Ma gledajte, se spominu ne morate živeti naprej. Ja? Se pravi, to, ki se je dogajalo, je bilo del tega, ki si na neki način ponosen, mogoče na tisto, ki si delal, ali ne, ali karkoli, ampak to je bilo del tvoja osebnost, ta melanholično, ki ste videli v filmu, mogoče, v kadri, v način, kako se pokaže, ker vi, ki poznate, kako se dela en dokumentarni film, dejansko veste, da melanholičnega ne moreš ga ugraditi in povedati, ugradiš se slikami, način, koliko traje slika in tako dalje. No. To je del kultura naše učilo. Ampak, ki v Sloveniji je drugačne in jaz ta del sem nekako osvojil slovenski, bi rekel, evropski del, če si se tudi moji starče so bili iz Evrope. No. In, ampak kultura ponavadi, jaz ne morem reči, na primer, da sem, kaj sem, če imaš italijansko državljanstvo, ne moreš reči, da si italijan. Zato, ker
vseeno tam, kjer, pač, kjer sem rastel, kjer je potekala moja socializacija in kulturalizacija. Karkoli se govori, tudi če nekdo, pač oči, mama so od, ne vem, iz arabske države, karkoli, ampak je rojen tukaj, je Slovenc. On je osvojil to kulturo in se identificira s jezikom. Jezik je izredno pomembno za to. Jaz vam povem, imam to frustracijo, ker skozi sem delal v spanščini in ni zelo redko, zdaj sa ni časa pre vse govorim slovensko in imam to težavo. Ja. Ko vidim, da bolj pogosto govorim, vse se popravlja, no? Pak logika teh jezikov je malo drugačna. No? A lahko se še malo oglasim na, o filmu? Pa navežem na to, kar je gospod Teko zdaj pripovedoval, da je že napol Slovenc. On je bil tukaj verjetno tudi, ko se je dogajala Balkan, ko so se dogajale razpad Jugoslavije in grozljive balkanske zgodbe. In kot nas na en način uči ta pesnik v tem filmu na koncu, ko reče, da so v pozna tudi slovensko zgodovino, naše povojne zadeve, ne? Povojne poboje, ljudi brez groba in tako naprej. In ob koncu tega filma pesnik pravi, da človeka, ki nima groba, v resnici dvakrat ubiješ. Da to so take splošne, univerzalne človeške resnice. In hočem povedati to, da so toliko univerzalne, na žalost, da to ni samo čilska zgodba, ki jo pripoveduje ta film. To je splošna človeška tragedija, tudi naša slovenska. Dejansko, kolega novinar, Nečmah, je vprašal, me je delal isto vprašanje. No? Dejansko pravi, si vsak, ki je umeril, pravi, da se identificira njegov grob, njegov, da veš, kaj se je dogajalo s njim. Najhujše je, ko ne veš, kaj se je dogajalo s določenim ljudmi. Ne samo to, da, je, da so ga ubili. Je zginil. Prepostavljaš, da so ga ubili. Ampak nisi vedel več od njih. To, kaj se je dogajalo, poznam celo dobro, mislim, zgodovino, nekaj o tem sem bral, nekaj sem doživel sam. Sem bil konc koncev novinar, sem bil dopisnik za Španijo med vojni v Jugoslaviji. In zdaj je vprašanje, kaj se je dogajalo s temi ljudmi, ki to so bili, kaj se je dogajalo med vojno? A te ljudi imajo pravice do tega. Jaz mislim, da imajo pravice do grob. Jaz mislim, da to bi mogli urediti. Ne glede na to, da se ne moramo strinjati fašisti, nazisti in kaj so naredili, to ne smemo pozabiti na noven način, ker lahko se nam dogaja tudi danes nekaj taskega. In tudi imamo take sadeve, sad je neve tudi se nekaj bravo, sem samo gledal, kaj je govorio. Gledajte, jaz mislim, da to, ki pravi gospa, da vsak ravi grob, je pomembno to. Zdaj, druga diskusija, druga sadeva je to, ki pišejo zgodovinari. Druga sadeva je mogoče ta zgodovinski spomin, ki imajo pravice ljudi do tega. Drugo je, da nekdo preko neko ideologijo me hoče uničiti. To je ta element, ki pa dejansko je tisto, ki se je dogajalo v določen trenutek v druge svetovne vojno. Zdaj, določene sadeve treba postiti zgodovinari. Objektivno. Vse ostalo je subjektivno. Objektivnost tudi, za moj okus, objektivno samo obstaja med diktature. Objektivno ni. Nemogoče. Ja. Ker vsak ima način, kako to interpretira in ne vem kaj, poskusa ta resnica na neki način, ne vem, iz svoje sorni kot povedati. In tukaj pa je neko spravo, ampak spravo na kateri način. Sadeva, mislim, da tukaj so še zelo odprte rane, ki ni lahko. Ja? Ampak bi bilo treba iskati neki osrednji nekaj osrednjega. No? To, ki se je dogajalo, to, ki so delali nasisti in vse ostalo, to je grosljivo. Mi imamo, na primer, del tega migracije, kar se je dogajalo tudi v naši zgodovini, imamo nekaj taske, se pravi v naše države, imamo ogromne Hrvati, ki so bežali takrat, ustači. Ja? In še danes, pač
razvijo in hočejo določene zadeve na taki način. Od enih od glavnih, na primer, teh mučitelji in kriminalcev so bili nacisti, ki so vežali s Nemče in ki Pinochet jih je angažiral. Ja? Se pravi, do kje, do kateri meri te ljudi niso dejanski pravi monstrumi, ja? In kako pogojujejo tudi danes, kako nekdo gleda za nazaj. Ja? To je ta zgodovinski spomin. Zgodovinski spomin se mi zdi en element izredno pomembne, ker obstaja ta zgodovinski spomin, ki imamo vsi, ki ustvarjamo preko naše lastne izkušnje. Potem je ta drugi zgodovinski spomin, ki jaz govorim, imenujem nesavetno, ker se razlagaš, kako je po toliko in toliko let, naprimer, prijel ven v družbe, v določene skupine, elementi, ki si mislijo, da že generacije so pustili zadaj. Polska, kaj sva en, v Ukrajina in drugo, no? Ostajajo te elementi. Zdaj, kaj, na kateri način vmes lahko, to je res zadeva, ki bi bilo treba biti inovativni. Dosim. Kaj mogoče v Čilu tudi potekajo kakšne razprave o spravi, recimo, zdaj, kot pravite, so na oblasti neoliberalci ali kako sem nekaj podobnega. Čilu. Ja, in kako se recimo danes Čile obnaša do Allendejevega obdobja, do socializma, kako se ga spominjajo, obžalujejo ali ne? Glejte, sadnič, ko sem bil v Čilu, je deset let nazaj, pa me je presenetilo, da nasproti vladni palač je spomenik na Allende, ja, je kip. Zdaj, dejansko obstajajo 3-4, bi rekel, tendence ali skupine. Eni pravijo, človekove pravice niso jih krčili v času diktaturo. Drugo pravijo, to je bil sadeva, ki je, so mogli narediti. To je bilo zato, ker smo preprečili, da Čile je padel v komunizem in tako dalje. E, to je bilo potrebno. Tretje, levičari in drugo pravijo, nekateri levičari pravijo, ni treba o tem govoriti. Radši pustimo tako in gremo v spravo. Ni treba nič debatirati, tak, kar je bilo in gremo naprej. Četrti, ki je verjetno mnogo večja skupina, intelektualci in vse ostalo pravi, to treba, mora priti na dan. Ja? Na neki način moramo vedeti, kaj se dogaja, zakaj. Še to. Danes, na primer, tako kot v Evropi, tudi v Čilu se pojavlja ta rasizem. Ja? In tudi se bojijo migrantov, ki pridijo iz druge države, Latinsko Amerika, ali tudi iz Afrike se pojavljajo. No? Je učilo črnega prebivalca, ni afriškega prebivalca, ni. In iste skupine, desničarske skupine, so v tem trenutku začeli govoriti proti teh migrantov in se pravi se obnašati na isti način, ko so se obnašali proti nekdo, ki drugačne razmišlja. Tako da, ne vem, pač. Ampak sodišča delujejo samo na pobudo posameznikov? Ne, ja. Na pobudo posameznikov, na pobudo s same sodniki in to deluje. Se začenja od leta 2013, ko so bili 40 let, se začenja malo več govoriti o tem in se, v zaporu so okoli 800 ljudi, je, nekaj taske, so spravili v zaporu teh kriminalcev. Nekateri so umrli, res je, da Pinochet niso mogli obsoditi, se pravi, se ni dalo nič na res, ustavo še je ustavo, ki je sprejel Pinochet, 80. leta, zdaj poskusajo, eno od te sadeve, v tem trenutku poskusajo delati, ravno je to, te študente in gibanje, je Levica, Center in drugi, ki poskusajo to spremeniti. Določene procese še se pojavljajo določeni kriminalci, ki odkrivajo, so določeni, bi rekel, spomeniki kot Villa Grimaldi. Villa Grimaldi je vila, kjer so mučili ljudi, ubili, to je ravno, ne vem, če tudi Patricio Guzman je bil tam. Umenja ga v filmu. Ja, mediji začnejo več govoriti o tem, prej se ni govorilo. Se pravi, 90. leta so prevzeli oblast te levičarski, bi rekel, koalicijo, ja, ki so bili, niso bili komunisti, ampak so bili socialisti, stranka, ki je imela
Allende, so drugi so vseli oblast in dejansko do 1998, ko so aretirali Pinochet v Londonu, dejansko se ni naredilo nič, ja? Ker Pinochet je šel ven, ampak se je zavaroval tako, da ne bi aretirali ali... Da ne bi prišel na sodišče. Na sodišče. Isto so delali v Argentini. Učilo, zdaj se pravi, ta levica ni hotela provocirati ta drugi del, se pravi, desnica, da ne bi vojaki ponovno reagirali. Jaz mislim, da ta strah je bilo odveč, zato ker bi ostali popolnoma izolirani, ker treba vedeti, da vojaki ni o tem, da reagirajo sami, oni reagirajo in so ukrepali v imenu določene skupine, ekonomske skupine. Ja, ki so isti in ki nihče jih bo sodil, ampak oni so bili ozadaj. Sa njih je vojska delal in delal tako, kot oni so hoteli. Ja, govorimo o kapitalizem, govorimo o finančni kapitali in tako dalje. In vemo točno, kdo so te skupine, ki so delali v tistem času. Tudi so druge skupine, ameriške skupine, ja, velike multinacionalke, ki so delali povsod in so bili ozadaj. Tako je, danes pa poskusajo pomiriti, zdaj je sprava, ne vem, da bi lahko bila sprava, ker je razredna družba izredno stratificirana in temelji na to. No? In potem vsaka skupina je zaprta. Se pravi, težko pridiš, če si rojen v določene strati, določene skupine, težko prideš na drugo. No? Tudi, če se sovražuješ in vse ostalo. Ja. Cerkev. Glejte, to so bili, se pravi, je dvojno način s obnašanjem. Del ta bolj konservativni del, Opus Dei in drugih, so podprli Pinochet. So na neki način zagovarjali, in naprimer, ne govorim o Opus Dei, ampak drugih skupine tudi, ki bolj konservativni, cerkvene, to so tisti, ki so predlagali, naprimer, da vržejo v morje ljudi, ki so bili aretirani. Ja, da jih ubijo na človekove način, ki so rekli, no? So, in da dajo injekcijo prej, da ne čutijo in da jih vržejo, kaj so eni 3000 metrov v Argentina, to je bilo. Drugi del cirkev, ki je bolj angažirana, bolj vesena na stranke krščanske demokrati in tudi na levičarski stranke, je od samega začetka pomagala in se borila za človekove pravice. Jaz tukaj moram izredno pohvaliti določene, če sicer nisem katolik in ne vem kaj, ampak moram pohvaliti, da določen del cirkev je ogromno pomagala. Ja? In se borila. So izredno konservativni, ne vem kaj, zveze z abortus, ločitve in ne vem kaj, ampak na ta drugi del pomagati, moram reči, da se so borili in so tudi nekateri od njih bili ubitih, mučeni, ne vem kaj. Treba vedeti, učilo okoli 30.000, 40.000 ljudi so bili zaprti, no, od samega začetka. Meni osebno tudi me je pomagal en duhovnik, starejša oseba, duhovnik, ki je odločen trenutek, ki je bilo zredno košljivo, mi je pač odločitno pomagal, ja, da sem prišel na nekom basado. Potem so oni kreirali, razvili neko organizacijo za človekove pravice, ki je blasno zvonelo zunaj. Ja, in ta feedback, ki so dobili vojaki, ni bilo nič prijetnega za njih, ja, ker ta organizacija preko Vatikana in drugo skos je prijavo, ali kako bi rekel, zločini, ki se dogajajo v Čilu. In to je na neki način bilo zelo pomembno. Tudi preko njih dosti krat smo poslali denarje in vse ostali sa sindikati, sa druge družbe, sa družbene skupine, drugo, ki so, ali stranke, ki so delovali. No. Se pravi, na tem delu danes delajo skupaj, cirko je pomembna učilo, izredno pomembna.
res je, da odločene sadeve je srednjo konservativna. Imamo težave, kar je abortus, kar je ločitev in tako dalje. To so sadeve, ki ženske tam se borijo. To je to, no. Ja, v ozadju vsega tega ne, je ekonomska stvar, ne. In tega se moramo nenehno zavedati, tudi kadar se kakšne spremembe tudi pri nas napovedujejo. Tista Ježkova pesem, jo dobro poznam, ker jo je v glasbi Urban Koder, Darwin nima prav, človek ni eden, človeka sta dva, eden špancira, drug pa gara, ne. To je res. Denar in se pravi ta kodicija, ne, kako bi rekel, ta, da imaš še več. Pohlep, ne. Pohlep in danes finančni kapital je tisti, ki... In cel svet je v tem in bo moral najdeti neko pot. Bomo zaključili. Hvala za obisk, hvala, da ste prišli. Hvala.